Jaz sem zdaj v teh letih, kjer okrog mene so pa niso, ne, so že čist starši ali pa sploh še niso, niti blizu tega. Ampak hočem reči, da imam čas v bistvu opazovati te starše, ne, ki pridejo na obisk z otroci ali pa mi pridemo k njima, ne, in malo opazujem to dinamiko med njimi, kako to gre, kaj govorijo njim, kako se oni obnašajo, a imajo pod nadzorom sploh svoje otroke. Saj pravim, težko kaj rečem sama od sebe, ker si mislim, kdo sem jaz, če nisem še starš, ne. Ampak po drugi strani je pa zanimivo to gledati in vse to, kar sem zdaj govorila, je res. A ne, res je v bistvu, pač tukaj je, vse gre od staršev, ne, tudi oni so v bistvu njihovo ogledalo, njihov vzor, ne, in otroci se bojo vedno ravnali najprej to, kar prvo imajo pred sabo, to so njihovi starši, ne, in zato ne moreš ti njim reči, ne vem, ne jej pred televizijo, če ti sam to delaš. Kdo pa te bo jemljal resno, kdo te bo poslušal, noben, ne. Najprej moraš ti to narediti, potem bojo oni tebi sledili. Mogoče celo niti ne boš rabil reči tega pravila, ker bo že ti sam to delal in bojo potem tudi oni temu tako, to je za njih normalno, ne. Jaz sem bila enkrat to je bilo 2 leti nazaj, sem bila na enem seminarju v Ljubljani o vzgoji otrok, no, in mi je bilo toliko zanimivo, ko je ta voditeljica je v bistvu rekla, da ona nikoli v življenju ni naučila svoje punčke, svojih 2 punc, no, ko vstopiš recimo v trgovino, reči dober dan ali pa hvala, prosim, ampak da ona to vedno naredi in one temu sledijo. Sprav ona nikoli ni rekla, ko prideš v trgovino, pozdraviš ali pa v katerikoli prostor, ne. Ona pride v trgovino, z njima reče dober dan. In potem tudi oni 2 to delata, ne. Tako da to je v bistvu, jaz mislim, da najboljša vzgojna metoda. Da si to, kar želiš, da tvoji otroci v bistvu delajo, predstavljajo. V prvi vrsti. Ja. Tako. Sigurno jaz vem, da je praksa nekaj, teorija nekaj, ne. Ampak vsaj to, da že veš, da kot starš se vsaj prej malo podučiš o tem, da si vsaj nekaj dal od sebe, a ne. Ne samo, ne vem, tebe so starši vzgojili, zdaj pa dajmo tako naprej, ne. Vsaj nekaj, da vidiš, kako si lahko boljša verzija sebe ali pa kako lahko si še boljši, ker vedno smo lahko, se mi zdi, da si že ogromno naredil. Tudi če potem v praksi to ne poteka tako. Ampak vsaj veš, da si nekaj dal od sebe, a ne. Tako da tukaj pol ni tako napakno v tem smislu. Kakšne so pa, ti si učiteljica. Ja, po izobrazbi res, ja. Po izobrazbi. Kakšne imaš pa ti izkušnje z mularijo? Ker verjetno si delala tudi v šoli, ne? Ja, nekaj časa sem, res je. V bistvu, glih to, kar sem zdaj povedala, ne, na faksu so nas učili nekaj, kako je treba, ne, to je bilo vse tako strukturirano, neki okvir, potem pa prideš v razred in vidiš, da je pa to rastor, po domač povedano. To je, ti si prišel dobesedno v živalski vrt. To je tako izgledalo, ne. Sicer je tudi res, da nekaj je, da ti vodiš skupino učencev od začetka šolskega leta do konca, a ne, ker mi smo recimo imeli prakso tam nekje proti koncu šolskega leta, ko so bili ti otroci že na nek način oblikovani, tako da je zelo težko potem, da bi ti zdaj z nekimi drugimi pristopi ustvaril čisto drugo dinamiko v razredu, ampak kljub temu smo bili prisiljeni na nek način, no. In tam sem jaz ugotovila, da, kar mi je bilo tudi, sem pričakovala, no, da vse to, kar smo se učili na faksu, in sem seveda tudi mogla uporabiti te metode, kar nekako niso delovale. Ne, jaz sem recimo rekla neka pravila in ta pravila se niso upoštevala. Kaj pa zdaj? Zdaj treba pa znajdati po svoje, ne. Tako da ja, v bistvu malo se znati spustiti na njihovo raven, jih poslušati, in dejansko vedeti, da je vsak učenec individuum za sebe, ne. Da nikoli tudi ne veš, kaj se dogaja v njihovih družinah, ker vsak je tak, kot je, verjetno tudi zaradi svojega doma, zaradi svojih staršev, ne. Oni so tukaj prvi ti vzgojitelji, ne. Mi smo tam, da jih učimo, ampak hkrati tudi na nek način vzgajamo. In to imeti v bistvu v glavi, a ne, tako da recimo, ne vem, če je nekdo res zelo naporen, dajmo reči, da ti ne gre na živce, se potrudiš, da ti ta učenec ne gre na živce ali pa da zdaj nimaš piko na njega, ne, zdaj pa ti, a ne, boš videl, kaj to pomeni, ker veš, da poteka vse to od doma, no, čistko, ne. In pol tudi, ko spoznaš te starše, res vidiš, da je ta podobnost. To je pa potem ta zaščita, ko si rekel, ne, naš otrok pa to ni naredil, ne vem,
imeli smo tudi situacijo, da je nekdo, da ni bil najbolj priden, pa smo klicali starše, pa se niso oglasili na telefon, ker so to malo dali pod preprogo, pa bojo že učitelji to zrihtali. Ne. Tako da starši morajo tukaj sigurno sodelovati z učiteljem. Če tega ni, učitelj sam kaj dosti zelo težko naredi, brez sodelovanja staršev. To je bilo zanimivo. No? Ja. Ampak zdaj si pa pretežno, ali pa ne sem, v celoti, osebna trenerka, vaditeljica skupinskih vadb že kar nekaj let. Ne? Ja. To sem, zato ker pa tudi ljudje te tako poznajo. Ja, res je. Pa kot te, ne vem, ko imajo prvi stik s tabo, pač oni vidijo voditeljca, osebno trenerko. A je bilo to že od štarta tako? Kako si ti prišla v to? Zdaj za tiste, ki Tanje ne poznate, eno kratko predstavitev je že pred leti na tem kanalu naredila, ne? Ti si bila ena prvih gosti. Še v drugi stavbi. Še v enem drugem studiu, še bolj skromen, kot je ta. In takrat si se predstavila, ampak jaz bi vseeno te prosil, da na kratko poveš, kako je prišlo do tega, da si zdaj v očeh večine ljudi pač vaditeljica skupinskih vadb in osebna trenerka in to ne katerakoli, ampak zelo dobra. Ne. Tako da, kako je prišlo do tega? No? Ja, jaz sem v športu, tako kot sem že povedala, od majhnih nog res. In preizkušala sem različne športe, res od plesa do kotalkanja, atletike. Res, na neki točki si nisem znala predstavljati, da se bo zdaj šolanje končalo in bom jaz po izobrazbi nekaj, kar ni v tej smeri. Tako da jaz sem dejansko licenco opravila že preden sem se vpisala na fakulteto za pedagogiko oziroma za učitelja. Zato smo prej govorila, še preden so se dobro kamere vklopile točno v tem, učiteljevanju, kako se temu reče. Ja. In sem takrat res mislila v bistvu, da bom jaz tudi učila, da bom učiteljica, pa sem nekako upala tudi, da bom lahko, se pravi, dopoldne bom opravljala šolske obveznosti, popoldne bi pa kakšno uro, dve odvodila tudi vodenih vadb. In ko je nastopila praksa, sem jaz ugotovila, da človek, kakršen sem jaz, ker jaz, ko se v nekaj podam, sem tukaj 100%, ne 80 tukaj, pa 20 na drugem koncu. In sem nekako ugotovila, da bo to zelo težko, ker ti, če hočeš biti, to je moje mnenje, ti, če hočeš biti dober učitelj, je vsaj na začetku moraš delati tudi doma. Tudi ko ti zapreš vrata učilnice, je treba se usesti za mizo in res pogledati vse delovne liste, prilagoditve učencem, sploh zdaj recimo je veliko učencev s posebnimi potrebami. Tako, res da zajameš cel ta kup. In sem ugotovila, da to enostavno ne bo možno. Tako da to nisem jaz. Jaz tukaj ne bi funkcionirala. Tako da v bistvu sem se potem na koncu samo odločila za tisto, kar me je bolj veselilo in to je res pretehtala ta že moja prejšnja dejavnost, se pravi, da ostanem osebna trenerka in inštruktorica vodenih vadb, ampak kljub temu pa povezujem to med seboj nekako, zato ker ti kot učitelj si vseeno motivacija učencem, in ti kot učitelj moraš imeti neko psihologijo do teh ljudi, neko empatijo, čustvovanje in to vse uporabljam tudi pri delu s strankami, ker sej konec koncev v sebi smo otroci, in mogli bi ostati, jaz tukaj rečem, tle bi mogli na nek način tudi ostati, preveč smo šli v ta odrasli svet, zdaj pa vse mračno, temno, resno, odgovorno, ni več tega smejanja, ni več norčavosti, ni več, ne vem, vidiš Mavrico, jaz vidim Mavrico, pa se vsakič znova razveselim, wow, kakšna lepa Mavrica, eni pa ja, saj sem jo videl že 100-krat, Zakaj? To je čudo narave. To je ena taka zelo pojasnjena in nepojasnjena zadeva, nam še vedno malo abstraktna. Tako, prideš v knjižnico, leva stran otroška je obarvana, desna stran je mračna. Zakaj? Zakaj mora biti ta odraz v svetu tako temen? Tako da v bistvu probam to v bistvu vseeno unesti te barve, živo s to motivacijo, o kateri sem govorila, psihologijo, v tudi odrasle ljudi. Tako. Nice. Da, evo. Torej imaš neko sposobnost zaznavanja
notranjega sveta svojih vadečih. Ja. In kako se ta odraža potem, ne, na njihovi fiziki, na njihovem telesu in tako naprej. Zdaj mi malo povej, kako ti to ratuje, no? Oziroma kaj najprej vidiš na človeku, kako povežeš te posledice z vzroki in kako pristopaš. Ker to je pač ta psihološki vidik, ne, vadbe, ni vse fizika. Jaz, ko sem začela s treniranjem in vodenjem, seveda, jaz sem bila zelo mlada punca, sem še vedno mlada, ampak to so bili res moji začetki, 16-17 let. A ne, tudi imaš neko strukturo, se pravi, vodiš človeka tako, pridejo ti različne stranke, ne vem, nekdo pride zato, ker je bolj močne postave, si želi shujšati, nekdo si želi preoblikovati, a ne, imaš to formulo, imaš to. In na začetku sem res delovala po tem, ni nič narobe in veliko je tudi takih trenerov, ki še vedno tako delajo in to je super, ne, vsak ima neko svojo metodo in noto, jaz rečem, in vsak človek rabi nekoga, jaz nisem za vsakega primerna, ne. Ampak potem sem pa v bistvu ugotovila, da vse te njihove želje, s katerimi oni pridejo, imajo nek notranji vzrok, ne, ni to zdaj samo jaz si želim shujšati. Zakaj? Pač treba se tukaj v bistvu vprašati, ne, zakaj, kaj je tisto, kar te je sploh privedlo do tega stanja, ne? Ker ti ne moreš v bistvu se zrediti, ne vem, 10-15 kilogramov, pa ker to ni iz danes na jutri. Ti se to rediš precej časa, ne? In da se ti pogledaš v ogledalo, že ko se zrediš 5 kilogramov več in si ne rečeš, to pa zdaj moram ustaviti, ne? Zdaj pa tukaj jaz moram nekaj narediti, ne? Zakaj čakajo toliko časa, ne? Se pravi, nekaj se v njihovem življenju dogaja. Zdaj, daleč stran od tega, da imam jaz neke zdaj tam pogovore med treningom s strankami, da se pogovarjamo o družinah, travmah in tako naprej, ampak hočem pa jim v bistvu ozavestiti to, da je pomembno v bistvu pogledati vase, no? Da je pomembno vedeti, zakaj sploh v življenju počnejo določene stvari. A ne? Zakaj si nekdo prikriva, ne vem, da ima težave samo in zgolj s hormoni, če to ni res. Če tudi ve, recimo, ne vem, da pretirava s hrano in tako naprej. Zakaj išče to lažbo v hrani? A ne? Tako, na tak način se v bistvu z njimi pogovarjam in vidim, da pridejo do nekih zaključkov. To jim v bistvu celo več pomeni kot sam trening, ker tukaj se začne. Zato, ker jaz verjamem, da in telo sta absolutno povezana in telo ne more delovati brez uma. In ko osvojimo najprej glavo, a ne, ta umski del, takrat se potem to prenaša na naše telo. Ne, ker mi se v bistvu lahko samo že z mislimi na nek način, če usmerimo v neko pozitivo in v dobro vizualizacijo, v dobro razmišljanje, zelo dobro počutimo. Tudi če v tem trenutku nismo nič tako fizično naredili za svoje telo. Ne. Ko pa ti to združiš, je pa to game changer. Je pa to čist nek drug nivo. A ne. In tudi to v bistvu, da ljudem osmislim, da se je treba spraviti telovaditi prvič zaradi dobrega počutja. Ne samo zaradi fizike, to pride, to absolutno pride. Če si ti dosleden, vztrajen, imaš disciplino, to pride. Ampak dobro počutje ti trening da takoj. A ne? Ljudje pa čakamo tisti rezultat, ki ne bo iz danes jutri prišel, ne? Pa smo ne potrpeži, pa še vedno se nič ne pozna. Pa stop na tisto tehtnico, ki tako vemo zdaj že, da ni sploh merilo. Ne? Tako da dobro počutje pa takoj. Ne? Tisti prešvican občutek, da veš, da si nekaj naredil za sebe, cirkulacija krvi, da se malo telo odklopi od vsega, zbistri Nisem še slišala človeka, da bi oddelal trening in bi rekel, koliko se zdaj slabo ali pa slabš počutim. To še nisem. Sem pa že slišala, da so ljudje recimo imeli priložnost iti na trening, pa niso šli, pa so rekli, vidiš, bi lahko zdaj naredil trening, pa sem tukaj gledal televizijo, ne, mi je kar malo žal, da nisem, ne. Imaš pa tisto slabo vest. Tako. Tako da, taki neki pogovori, ne, na malo drugem nivoju, ne samo, ok, ti zdaj hočeš shujšati, dajmo zdaj, to je formula, prehrana, ne to, no, pa tudi ne te neki prehranski jedilniki, ne neki okvirji, zdaj pa to tako mora biti, nič ne rabi biti, ne. Zakaj bi se čemu odrekali? Dajmo neko ravnoteže, neko ravnovesje najdeti pri tem, ne. Tako kot vse v bistvu v življenju. Nek balans. To. V bistvu na ta način pogovori s strankami. No. Tako. Pa tudi recimo, kdaj absolutno pridejo na trening, kaj slabe volje, se kaj zgodi doma, jaz to čist razumem, ne. Pa vidiš, da mi je tista noga dvigant gor in je zelo težko,
Pa jim rečeš, recimo, lej, tudi jaz še jaz imam slab dan, velikrat pa oddelam trening, ne, pa si rečem, ok, zdaj pa pustimo to, zdaj sem tukaj, kaj zdaj lahko naredim zase v tem trenutku, oddelam trening, da se bom potem boljš počutila. Ostale stvari rešujem po treningu, ne zdaj, ker zdaj jih ne bom rešila, dokler sem tukaj v fitnessu. Zdaj lahko naredim najboljši iz tega trenutka. A ne? In ko jim že to rečeš, vidiš, ne, ja, res je, ne, kako v bistvu drugače začnejo razmišljati, ne, in nehajo potem, ali pa vsaj boljše kot prej, no, da niso toliko odsotni med treningom, ne, da so prisotni. Se pravi, se trudiš, da skomuniciraš to z njimi. Tako, ja, se. Pa vedno je verjetno kakšen tak primerek, ne. Kar veliko takih primerov je, zelo veliko, ja. A ne, recimo jim rečeš, ne vem, primi 5 kilogramov težko utež, gleda v steno, vidiš, da je odsotna z mislimi, ponoviš, reče, aha, ja, evo, zdaj bom. To se pravi, od tega treninga ne vem, koliko bova kaj imeli, ne. In to je potem, kar takoj povem. Škoda je te ure, ki si zdaj tukaj z mano, da razmišljaš o težavi, ki jo zdaj ne boš sploh rešila ali pa rešil, daj zdaj iz tega trenutka naredi, kar lahko najbolj in potem rešuj to, kar imaš. Ker tudi po dobrem počutju, ki ga boš dobila s treningom, boš tudi lažje reševala stvari. Včasih rešitve pridejo kasneje, ne takrat, ko se ti sekiraš oziroma takrat najmanj pride kaj, no. Včasih pride, ko ti nekaj odpustiš, pa začneš nekaj tako delati, da se ti dobro počutiš in potem pride neka ideja, neka rešitev, neka zamisel, kaj bi ti lahko izboljšal, ne. Tako da tudi to jim recimo povem. Skratka, res potem vidim, no, da začnejo drugače razmišljati, no, in se obnese. In pol se mi tudi velikokrat zahvalijo ali pa napišejo, da je zdaj pa res boljši in da drugače gledajo, no, na te stvari. In to poskušam v bistvu pri strankah unesti, take zadeve, no. Tudi ko imajo slab dan, ne, lej, grem na trening, ko niso motivirani, grem, ker je disciplina, ker vem, kaj mi bo to dal. Imam en kup enih zadev, grem na trening, ker bom potem bistveno lažje reševal vse ali pa bom bolj te stvari organiziral in tako. To, no. Katera navada ali pa telesna drža ti največ povejo o nekem notranjem stanju človeka? Telesna drža. Ali telesna drža ali pa katera človeška navada, ponovadi slaba, odseva recimo notranje stanje človeka, ne? Pa bolj to, da v bistvu, tako bom rekla, govorijo, kaj vse bi mogli narediti, kaj bi se lahko spremenili, sami pa nič ne naredijo za to spremembo, ne. To se pravi, pričakujejo nek drug rezultat, ampak delajo pa isto. A ne, potem jih vprašaš, kaj pa si naredil ali pa naredila, da bi se to spremenili. Pa nič v bistvu niso naredili, ne. Verjetno kar upajo, da se bojo zadeve same od sebe rešile. Ne gre, ne. Nekaj, če vidiš, da delaš, da se neka zadeva, ki ti ni všeč, ne spremeni, kaj je treba nekaj spremeniti pri tebi, ne. Se pravi, ti moraš neko akcijo drugačno podvzeti, narediti, zato da bi prišel drug rezultat. Tako da zdaj karkoli je že to, ampak skratka nobena sprememba v njihovem življenju na določenem polju. To mi veliko pove o njih, a ne. Vsaj nekaj naredi, a ne. Če ne drugega, neke metode, ne vem, vizualiziraj si neke stvari, druge izhode boljše, afirmacije uporabljaj, pozitivno razmišljaj, govori, kot da se je to že dobro zgodilo, ne, tako, vsaj nekaj na to temo, a ne pa ves čas ponavljati eno in isto, kako to ne gre, kako to, ja, jaz sem taka, to pri meni je dedno, to tako, sama pa nič ne narediš za to. A pol so to recimo argumenti na to, kar si prej rekla, moč pozitivnega razmišljanja, afirmacije in tako naprej, ker za mrskoga se to sliši pač blari-fari, a ne, in to tudi tako pol jemlje, a ne, kako pa pol s kakšnim argumentom prideš naproti. Veš, kaj bom zdaj povedala, ne, pa jaz ful verjamem v to, no, da vedno je tako, da zelo verjamem v energije in verjamem, da v naše življenje pridajo ljudje s podobno energijo. Tako da moram reči, da 90% mojih strank je zelo odprtih za te teme. Tudi tiste, ki še mogoče nikoli niso slišali kaj tazga,
ne zavrnejo to tako ali pa ne pogledajo, kaj ti zdaj tukaj govoriš. Sej moraš nek pristop obrati. Tukaj mi zelo prav pride tudi moj pedagoški pristop. Jaz ne začnem o teh temah kar naenkrat, ker jaz vem, da je to preveč nekih abstraktnih informacij za nekoga, tako da se poskušam približati na njihovi ravni te domačnosti primerno, da me razumejo, kaj govorim. Ker se, da ti nekomu rečeš, da začne mogoče malo bolj govoriti pozitivno, da se bo že takoj boljš počutil, to ni nič kaj tazga. Vsak se slabo počuti, če reče, ja, meni nič ne gre v življenju, jaz sem rojen pod nesrečno zvezdo, kakor vse bo boljš, vse bo, zdaj je tako, ampak verjamem, da bo stvari boljše. Se boš tako je druga vibracija, tako se drugače počutiš. In druga telesna drža. Tako. Tako da tukaj ni zdaj to, ne vem, neka taka abstraktna zadeva, da bi rekel nekdo, kaj pa je zdaj to, ne. Tako da že to, da drugače razmišljaš, govoriš, se more nekaj spremeniti, se moraš ti drugače počutiti, ne. Ja, ne moreš, tako si rekel, telesna drža, ne moreš govoriti dobro, držati se pa tako, kot da, ne vem, je bilo zdaj kaj. Tako da vidijo, da eno gre z drugim. Tako da ja, dejansko pač uberem nek pristop, da vidim, da bojo oni mene razumeli, kaj jaz govorim. Zdaj, eni so se že malo o teh stvarih v bistvu podučili in lahko grem dlje v te teme, bolj globlje, pri nekaterih sem še vedno malo odzadaj, ampak vse napreduješ, vse me razume. Pa vsakič kakšno stvar poveš. Tako, pa mi reče, ne vem, ja, veš, zadnjič sem, ne vem, mi je spet ta težava prišla, pa sem drugače pogledala na njo. Pa sem pol videla še dobro, da se je to zgodilo, ker sem pa potem to naredila, ki drugače ne bi. Recimo, neke take zadeve, tako pol sami vidijo. Tako da. Ja. In zakaj po tvojem mnenju tako radi prenašamo odgovornost za svoje življenje na druge ali pa na zunanjo okoliščino? Iz kje to izhaja? Ker je lažje. Ker je lažje nekoga drugega kriviti, da se je nekaj zgodilo, kot da bi človek pogledal vase in rekel, ok, kaj bi jaz tukaj zdaj lahko izboljšal, a je do mene, ne vem, zakaj je do tega sploh prišlo, ker je to bistveno lažje kot pogled vase. Lažje je okriviti nekoga drugega, ljudje smo nekako po naravi, bom rekla, tudi leni, ravno zaradi tega, lažje krivimo nekoga drugega, ker delati na sebi je delo. Tukaj treba delati. In spet, to ni z danes na jutri, to je proces, to je na nek način bolan proces, vmes je milijon enih čustev, v marsikaj začneš odkrivati pri sebi, nek drug svet, te triggerje, o katerih so se tudi prej pogovarjala, ta potlačena čustva, potlačene mogoče travme, vzorce, ker konec koncev vsi jih imamo, in to boli, to na neki točki tudi boli in ljudje niso pripravljeni v bistvu tega videti, niti se jim da s tem ukvarjati, pa raj, ja, to je tako, kot je, ker so oni to tako naredili, ali pa ker oni to, v resnici ti pa nihče nič ne dela. Ti imaš odgovornost v svojih rokah in življenje je v tvojih rokah in nihče ti ne more nič narediti, če ti na neko stvar pogledaš drugače in s svojimi mislimi, svojega zornega kota, noben ne more vplivati na tvoje čustva. Tako da jaz še danes, če me kaj tako sprav iztira, da postanem malo bolj napeta, jaz ne rečem, joj, kaj je zdaj on tle, kaj je z njim narobe, ampak v bistvu sebe vprašam, zakaj sem se zdaj v tej situaciji tako razburila. Kaj je zdaj ta oseba v meni izvala, da je mene privedel do toliko močnih čustev, da se jaz v tem trenutku ne počutim najboljš. In pol probam to nekako razvozlati. Ne krivim takoj te osebe. Tako da probam pol najdeti to, zakaj v bistvu je do tega prišlo. Tudi meni se to tudi velikokrat zgodi, ampak se pravim, že to, da ti veš, da ti nihče nič ne dela in da probaš v bistvu se k sebi obrniti in videti, kaj bi ti lahko boljš naredil, je veliko. Je vse. Je neka dobra pot. Sva rekla, lažje je kriviti druge, po drugi strani se pa premalo zavedamo samega sebe. To, kar si ti zdaj rekla, je zavedanje samega sebe. Tako. A bi rekla, da je pa načeloma v naši družbi premalo ta pravega zavedanja samega sebe. Ja. Pa zakaj je tako? Zdaj bom spet to rekla, ker sem prej. V mojem okolju je zelo veliko takih oseb, ki se zavedajo samega sebe. Res. Tako da in enih in drugih je ogromno. Zdaj samo odvisen, kakšen si ti. Zdaj nekdo, ki ni, bo imel verjetno v svoji okolici tudi precej takih ljudi, ki se ne zavedajo.
ne bom rekla, še vedno je veliko takih, ampak ogromno je pa tudi takih, ki pa so na tej poti, ki vidijo, da je mogoče svet, da je svet drugačen, kot so mu to predstavili v šolah, pa starši nekoč. Tako da ja, v bistvu verjamem, da bo šel svet če dalje bolj v to smer. In prav je tako, da gre. No. Tukaj imam eno vprašanje. Besedna zveza, kreirati svoje življenje, ne, je taka. Po eni strani je malo cheesy, pa malo je abstraktna, po drugi strani je precej močna teza. Ne? Res je, ja. Kako, oziroma kaj pomeni to zate v vsakodnevni praksi, kako ti živiš recimo to frazo? Jaz to frazo živim v smislu, da prvič se zavedam, da življenje nikoli ni gor, da je vedno gor dol, vedno se dviguje in spušča. Ne glede na to, bom rekla, na kateri vibraciji si ti, no, tako, a si ti vedno dobre volje, a ne. In takrat, ko pride neka slaba stvar, je zame kreiranje, da bom zdaj to slabo stvar za sebe najbolj ustvarila, kar lahko. In to je v bistvu moj pogled na to stvar. To pomeni zame kreacija. Se pravi, če bom jaz na neko, ni dobrih in slabih stvari, zato ves čas v narekovajih govorim, če zame neka slaba stvar pride, jaz mogoče v tistem trenutku vem, ok, zdaj je to tako, ampak jaz verjamem, se pravi, to je ta kreacija, pogled iz dobrega vidika na to isto slabo zadevo, da bo čez nekaj časa se izkazalo, da je bilo to najboljše, kar se mi lahko zgodilo. Ne vem, potem same neke banalne stvari. Nekdo reče, to ni možno, pa ti že imaš v glavi, zakaj bi pa to lahko bilo možno. Ne? Pa bo spet mogoče neka prilika, da se ti bo pokazala, evo, zakaj pa je to zate možno, tudi če zanga ne. Ker vsak ima prav na nek način. Ne? Tist, ki reče, da ne zmore, ima prav, in tist, ki reče, da zmore, ima prav. Ker on v svoji realnosti je priča, da ne zmore. Ti pa verjameš v to in na ta način razmišljaš in v svoji realnosti si priča, da pa ti temu je lahko si kos. To je v bistvu zame kreiranje življenje. Je pa res, da se mi zdi, da je ta besedna zveza postala že neka toliko posplošena fraza pri ljudeh, da se sploh ne zavedajo, kaj to pomeni, pa jo kar uporabljajo. Kar taka popularna besedna zveza postala. Preče, jaz kreiram svoje življenje. Ne? V bistvu pa sploh ne veš, kaj to pomeni. Tako, tukaj zelo hitro prepoznaš te ljudi. No? Tako. No, kaj recimo pri tebi pomeni to? Da greš, tako kot si verjetno prej v začetku rekla, da greš na trening ali pa na vadbo ali pa učiti na koncu, tudi takrat, ko se ti ne da. Disciplina je klele, zraven, kaj še vse. Kako to izgleda v vsakodnevni praksi? Misliš, kreiranje, ja. Tako. Ohranjanje discipline, a ne? Ohranjanje discipline, čisto en banalen primer. Dajmo zdaj vodene vadbe. Pride ti malo ljudi, vsak inštruktor ima rad, da je ogromna dvorana, pa pride kdaj tudi, da pride malo ljudi. Ne mislim si zdaj, koliko je malo ljudi, ne. Super, izkoristimo pripomočke, ki jih lahko zdaj samo s temi parimi ljudmi delam, ker jih je mogoče 5 na voljo, pa jih ne moram s 30 ljudmi delati. In bo oni zelo zadovoljni, ker bo zdaj prvič po dolgem času delali s pripomočki, ki jih drugače ne moramo uporabljati. Recimo, tako v vsaki stvari probaš najti nekaj dobrega. Sej to ni, kreirati življenje ne pomeni, da si ti vedno dobre volje in da si vedno tam gor. Tudi mi smo ljudje, mi nismo kamni, mi imamo te dol, gor, ups and downs, rečemo, ampak koliko časa boš pa ti ostal na dnu ali pa v neki slabi volji, odvisno od tebe. Se pravi, nekaj se ti zgodi, okay, se pravi, odčustvuješ to, se vprašaš, okay, zakaj je to zdaj, potem pa že iščeš zadeve in razloge kreiranja, kaj bi ti zdaj lahko tukaj boljš naredil, ustvaril, spremenil in tako naprej. Iščeš rešitve, ne pa zakaj se je to meni zgodilo. Ni tukaj, zakaj se je to tebi zgodilo. Potegni iz tega najboljše, kar lahko, in to je to v bistvu kreiranje. To se pač dogaja vsak dan. Na začetku je treba o tem precej razmišljati, pa mogoče tudi neke metode uporabljati, da ti je lažje, čisto iz tega razloga, ker smo naučeni drugače. Toliko let, 20 let, 30 so nas v šoli, pa potem starši učili, da je treba po nekem sistemu delati, zdaj pa ti kar naenkrat kreiral svoje življenje na polno, ne gre, ne. Tako da počasi, proces, potrpežljivost, tako, ne, na ta način, tako da
In tukaj, to sem rekla, ljudje smo leni in mi bi vse takoj. Pa ne gre, ne. Tako da ja, dejansko pač vsak dan v bistvu to uporabljati in tudi, če padeš dol in spet ni tako, spet se dvigneš gor in delaš, dokler ne uspeš. Jaz to zelo rada primerjam s hojo otroka, ne. Otroci se učijo hoditi, pa padajo 100-krat. Pol pa rekla, jaz to ne znam hoditi, ne bom se učil več. Ne, vstaneš, spet probaš, 10-krat, 20-krat, 30-krat. Dokdaj? Dokler se ne naučiš hoditi. Razen, če hočeš ostati skozi na tleh pa se plazati. A ne? Isto je v življenju. Če ti je všeč trenutno stanje, ker si, potem še naprej razmišljaj tako, kot razmišljaš, delaj tako, kot delaš, misli tako, kot misli in tako naprej. Če si želiš sprememb, potem nekaj naredi na to temo. A ne? Drugače poglej na stvari. To je ta potem spet kreacija. Ne? Tako. The best. Kako se pa pobereš recimo v dnevu? Ne? Ti si zdaj tako, imaš te tovarniške nastavitve, ki pričajo zelo visoki energiji upravljanja, ne? Pa upravilni sposobnosti, pa to, pa vsega se lotaš, pa s tem mindsetom, ki si rekla. Kaj pa, če si res low, če si res tako, kakšen dan, nizko, kaj si rečeš takrat? Ali pa kaj narediš? Mogoče prej narediš, pa pol si rečeš. Sej v bistvu resnici enkrat, ko se to naučiš, ni več neke situacije, ki bi te toliko potisnila na dno, da bi v njej ostal. Tako da res se trudim, da ne ostanem v tem. Vedno se najprej vprašam, če kaj takega pride, kaj jaz zdaj lahko naredim. A ne, tudi čisto en banalen primer. Nekaj narediš, bom šla kar na konkreten primer. Nedolgo nazaj si moj fant kupil en motor, nov ga pripelje domov in jaz z avtom v rikverc čist nov motor podrem na tla. Grozen, ne, tisti trenutek grozen. Jaz vem, koliko to njemu pomeni. To je tako, on je še posebej tak, da ne rad okrne nove stvari rad ohranja. In tudi jaz v bistvu, ampak zgodil se je, ne. In kaj jaz zdaj lahko naredim? Se upravičam, mu povem, kaj lahko jaz naredim, da se boš ti boljš počutil, popravim, kar se da popraviti na motorju, a ne, ampak več kot to ne morem. Jaz lahko zdaj tukaj čepim, pa sedim, on pa tudi ne, lahko se zdaj, ne vem, mi govori, kako pa to, lahko se 5 ur o tem pogovarjava, ampak ta motor se ne bo popravil. Ne bo se vrnil v prvotno stanje. In tega se jaz zavedam. On pa tudi. Tako da največ, kar lahko naredim v tistem trenutku je, to je moje vprašanje, kaj lahko največ naredim, je, da se upravičam, da ponudim pomoč, kaj lahko naredim in da mu povem, kaj lahko naredim zate, da se boš ti bolj počutil. Več kot to ne morem narediti. In potem sem s tem pomirjena. On pa tudi, ko se tega zavedaš. Ne? In tako pri vseh situacijah. Karkoli se ti zgodi v življenju, pogledam, kaj se lahko zdaj tukaj naredim. A ne? Pol pa probam, ne vem, ali si kaj zvizualizira drugačen izhod, kako bi bilo lepo, če bi bilo tako, recimo, da bi se zadeva spremenila. Ne govorim slabo na to temo, se pravi, to so te afirmacije, ker mi afirmacije uporabljamo vsak dan. Tudi če ti rečeš, danes je res grozen dan, je afirmacija. Tako da, če že moram govoriti danes karkoli, zakaj ne bi govorila nekaj dobrega? Ne, če že v vsakem primeru moram nekaj govoriti. Ne? Tako da zavedanje tega, vse to mi pomaga v bistvu, da vem, to je zdaj največ, kar res lahko naredim. Ne? Ker velikrat pri ljudeh opazim, da me ves čas ta nek občutek krivde, kot da niso oni dovolj naredili za to. Ne? Kaj bi, pa sem slaba mati, nisem to. Ampak če ti veš, da delaš največ, kar lahko v danem trenutku, zato se vprašaš, kaj še lahko naredim. In če ti veš, da si vse naredil, pa je situacija kljub temu taka, mislim, več kot pretrgati se ti ne moreš, ne? In da se to zavedaš, si pomirjen s tem. Pač moraš se naučiti pomiriti, ker situacija se ne bo spremenila. A ne? Ja, točno to. Tako. Ko so bila nazadnje na telefonu, si mi omenila, da si bila lani ali predlani na tem retreatu, ki ga prireja Ana Bučevič. Ja, res je, ja. A lahko malo, to me pa res zanima, malo več poveš o tem, kako sploh prišla na idejo, pa kaj se tam dogaja, pa kaj si odnesla, za naprej
in kaj implementiraš v svojem poslu, konec koncev, od tega, kar si se naučila? Jaz sem to je v bistvu Vortex Cruise se reče, ima ona že kar precej let. Še celo takrat ona je rekla, ko je bila korona, je bila edina ladja, ki je plula med korono, edina. Si je tako dobro iskrirala, da ona pa bo plula, ona ne bo odpovedovala tega, ne. Ti retriti se dejansko dogajajo na ladji. Ima dva v bistvu retrita, en je tako na kopnem, drugi je pa na ladji, ta je bolj luksuzen, ampak tudi tako bolj intimen, ne, res je majhno število ljudi, njen cilj ni, da gre gor toliko ljudi, ki gre, ampak dejansko ladja je malenkost manjša. Mislim, da nas je bilo tam nekje 15 vsega skupaj. Tako da si imel res v bistvu tudi čas poznati druge osebe, ljudi, ki so prišli z istim namenom kot ti, se povezati, imeti tudi v bistvu čas vprašati, ker čim je več ljudi, manj časa je za vprašanja. In potihem sem si vedno želela in si rekla, enkrat bom tudi jaz šla na to ladjo. S katerim namenom? Da se nekaj naučim in da vidim, kaj to pomeni. Da vidim, naučiš kaj vse se... Ja, to je v bistvu to je v bistvu retrit, se pravi spoznavanja energij, se pravi učenja o denarju, o zdravju, o ljubezni, o duhovni rasti nase, o vsem tem, kar sem zdaj pogovarjala, se tam nekako razčisti. To so v bistvu vsak dan bila predavanja, zjutraj smo imeli meditacijo, če si želel, si se udeležil, če ne, si lahko tudi spal. Po meditaciji smo imeli predavanja, potem smo imeli prosti čas zase, sredi morja, potem je bilo spet predavanje, večerja, druženje in tako naprej. In to je bilo 7 dni. 7 čudovitih dni. In vedno sem rekla, da bom enkrat tudi jaz prišla na to ladjo, ampak nisem se toliko vezala za to, nisem bila jaz moram, zdaj pa kako bom jaz, enkrat bom že, ko bo najboljši čas zame, bom že. In moram reči, da mi je to potem za rojstni dan mi je kupil moj fant, me je zelo presenetil in sva šla skupaj, kar mi je bilo v bistvu še bolj magično, ker delati na sebi je nekaj, delati s partnerjem na sebi je pa drug nivo razsežnosti. In to je bilo preden je ta motor padel po tleh. To je bilo preden je ta motor padel po tleh. Vidiš, dobro to. Ja, res je, še dobro, da je bilo to prej. In tam v bistvu najprej je bilo že to, da si ti nekje, kot sem povedala, kjer veš, da so dobri ljudje, ki so prišli z istim namenom, ki imajo iste cilje v življenju, ki si želijo delati na sebi, ki želijo biti boljši starši, boljše osebe, boljši prijatelji, boljši partnerji, je wow. To je prav en tak poseben občutek, res. Mi smo puščali denarnice, telefone, nakit, vse povprek po ladji. Niti pomislil nisi, da bi ti mogel to pospraviti. Meni je bilo že to tako, ker vedno, ko si nekje paziš na svoje stvari, tukaj tudi pomislil nisi na to. Jaz sem se enkrat na sred morja, sem šel v vodo, sem rekla, čakaj, telefon sem pustila pa gor, so sen, tudi če sem ga, Tako kar, fajn mi je bilo, ta občutek, ki žal, kamorkoli greš, ga ni. Tako da, mene je v bistvu, to potovanje mi je dal neke potrditve, tudi dal mi je v bistvu neke notranje potrditve moje duše, da je to prava pot vsaj zame, da se tukaj najdem, da rezoniram s tem, se pravi, s tem, kar je tudi ona govorila, s temi energijami. Videla sem, da v bistvu vse to, kar smo se pogovarjali v praksi po dosedanjih izkušnjah, res. In absolutno to znanje uporabljam tudi naprej. Ne obsojam ljudi, vedno vem, da ima vsak neko zgodbo za sabo, da če nekdo zgleda, da je tak, kakršen je, kaj pa ti veš, kaj se dogaja v bistvu zadaj. Tako da res probam nikoli ne obsojati nobenega. Si ustvaram nek vtis prvi, to je ta momentum, absolutno, ampak vedno dopuščam možnost, da je ta oseba drugačna. Verjamem, da se vse stvari zgodijo za naše največje dobro. Verjamem, da lahko spremenimo določene stvari. Verjamem, da ni težav kot takih v življenju. Verjamem, da ni slabih stvari v življenju. Resnično verjamem, da določene stvari, ki nam v tem momentu izgledajo slabe, se čez čas pokažejo, zakaj pa so najboljše stvari, ki so se ti zgodile v življenju. Tako da ta retrit je bil res tudi ozaveščanje trenutka, to mi je bilo wow, to so bili momenti, ko
to je tisto, kar sem govorila o Mavrici, ne. Jaz res vsakeč, ko vidim Mavrico ali pa neke take naravne čudesne pojave, sem wow. Tudi žival, jaz ko vidim konje, wow, lej konje, koliko so lepi, ne. In tam nas je na neki točki posedla sredi morja, sredi ničesar ni bilo okrog. Smo zaprli oči in je rekla, samo dihite in bodite prisotni v trenutku, ker zdaj ni nič drugega pomembno, kot zdaj ta moment. Globok vdih, globok izdih. Odprite oči in poglejte to morje, kot da ste bili do zdaj slepi in prvič odpirate oči. To te kar mal prizemlji na tla, kako v bistvu vse stvari okrog sebe jemljemo samoumevne, v bistvu so pa čudovite. A ne? Nekdo nima možnost tega nikoli videti. Nekdo slepi pa nikoli več tega ne bo videl. Nekdo ne sliši. A ne? Tako da te stvari nam tudi ne sme biti samoumevne. Vid, sluh, čut. Nekdo tega nima. A ne? In pol tisto, se zazremo v tisto lepo morje sredi ničesar, mislim, to je res podoživetje tega, ne? In pol ta hvaležnost, to manjka danes ljudem. Res. Mi bi to. Bod hvaležen za to, kar imaš zdaj, ker nekdo pa teži za tem, kar imaš ti zdaj, pa on tega nima. A ne? In jaz se tukaj velikrat spomnim, ko sem jaz hodila na vodene vadbe, kot 13-15 let stara punca, in ko sem gledala tisto inštruktorico, ne, sem rekla, wow, jaz bi tudi to enkrat delala, ne. In potem sem se tudi odločila, da bom šla na to pot in tako. In tudi danes, ko pridem v dvorano, mi ni, pa delam to že res 14 let, nisem, sej gremo zdaj. Mi ni to tako, jaz ne dojemam tega na ta način, ker res obožujem svoje delo, ampak vedno se velikrat, se spomnim na to, da ko sem tam pred njimi, na tistem odru, si rečem, mogoče si nekdo to zdaj misli zame. Wow, ne, jaz bi tudi to nekoč bila ali pa bil. Pa zdaj še ni. In to sem si tudi jaz nekoč rekla. In jaz tega ne morem imeti samoumevno. Jaz sem toliko hvaležna za svoje delo, ne. Ker zdaj pa sem tukaj, kjer sem, pa sem si nekoč to želela. Ampak ljudje smo pa to. Si želimo in pol to dobimo ali pa smo tam in potem bi spet nekaj naprej, ne. Čakaj malo, kaj pa ta moment, ki si ga ti takrat želel? Kam je to zdaj šlo, ne? Bodi hvaležen, ne grabiti še naprej. In to je v bistvu problem pri ljudeh. Zato taki nikoli ne bojo hvaležni in srečni, ker vedno bojo želeli še več in ko pride ta moment, še to bi, in ko pride še to, ja pa še to in potem bom srečen. Ne boš, ker tudi tist moment bo spet ta moment in če ti zdaj ne znaš biti vesel in zadovoljen in srečen sam s seboj, potem tudi ko tista stvar pride in tisti moment ne boš, ker bo spet zdaj. A ne? Ker bo spet zdaj, ker bo spet ta trenutek, boš dobil to zadevo in bo spet ta trenutek. Ti pa že tisti čas, ki je bil tudi ta trenutek, nisi znal tega vzpostaviti in biti zadovoljen, zakaj potem misliš, da boš pa, ne vem, čez pol leta, ko bo spet ta moment prišel. Tako da ja, hvaležnost najbolj v bistvu, iz tega retrita. A ste omenili, ne vem, blokado, ki povzroča, da ni tega pretoka energije v nas ali pa v nas, pa v odnosu z okolico. Ker mi so zdaj v končni fazi govorili o nekem pretoku energije, ne, takem neoporečnem. Zdaj, kaj pa tista glavna blokada v ljudeh, da do tega pretoka energije ne pride? Veš, to so v bistvu neka ta globoka prepričanja, ki jih ljudje imajo, ki so usidrana, tako kot sem rekla, od šolskega sistema in staršev. Vsi imamo na nek način iste možnosti, vsem so dostopne zastonj informacije, sploh v današnjih časih. Vsi imamo možnost se spremeniti in če si želimo sprememb, bomo najdel pot. To imamo vsi možnost. Nekateri imajo ta prepričanja bolj globoko zasidrana in je treba toliko več delati na tem, ampak vse se da, če se hoče. Ne moramo pa mi zdaj nekoga spreminjati, če vidimo, da je njegov pogled tako ozek, če sam ni pripravljen v bistvu delati na tem. Tako da vsi imamo neke blokade na nek način, ker noben tudi ne izhaja iz popolnega otroštva, vsi imamo neke te, kot sem povedala, triggerje, vzorce, travme, vsi jih moramo predelovati. Tako da
tukaj je v bistvu odločitev vsakega posameznika. Ne? In to je spet to pol. Taki ljudje, ki si to ne bojo želeli, bojo raje krivili nekoga drugega, ali so to starši, ali so to učitelji, ali ne vem, otroci, kakorkoli, kot da bi rekel, ok, zdaj pa jaz moram vzeti stvar v svoje roke, ker življenje je v mojih rokah, to je moja odgovornost, jaz sem odgovoren za svoje življenje, nihče drug in se tukaj potem naprej premaknete. Ne? Tako da jaz v bistvu tudi vidim tako pri ljudeh, ne govorim samo glede vadbe, ampak tako nasplošno, če koga srečam in če pride kakšna taka debata, se takoj vidiš, kdo je dovzeten za to, kdo pa ne, in če vidim, da je nekdo res tako ozkogledan in da ima tisti svoj prav jaz, ne grem dlje tukaj, ne. Se ustavim in ne bom rekla, da sodelujem pri teh temah, ampak ne bom pa tudi dodajala nekih stvari, za katere vem, da bojo za njega v tistem trenutku neuporabne in on tega ne bo videl tako. Tako bom rekla. No. Tako da ne trošim svoje energije. To sem se tudi že naučila, ker sploh bom rekla, pri sorodnikih, ki jim res želiš najboljša, ne, in daš res vse od sebe in poveš vse to, kar znaš in to, kar živiš in hočeš dober, ampak ni pomembno, a je sorodnik ali ni, če nekdo tega ne vidi tako kot ti, je tudi to v redu. Očitno ni še njihov čas oziroma ni to njihova pota, ne. Pomiri se s tem in živi svoje življenje. Pusti vsakmu naj živi tako, kot sam si želi, in ko se s tem pomiriš in veš, da ne boš nič mogel spremeniti, dokler ta oseba ne bo sama pristopila do tebe in rekla, jaz si tudi želim drugače razmišljati, drugačnega življenja, boš ti zelo težko kaj naredil. No. Kaj bi pa pol bil eden tak zelo prizemljen pa praktičen nasvet nekomu, ki je ujet v svoji rutini pa ne vidi poti naprej? Kaj bi bil bolj tvoj nasvet? Jaz bi rekla tako, da se vedno vprašamo, če si srečen. A sem srečen tukaj, kjer sem zdaj? A sem srečen v prijateljskih odnosih, ki jih imam? Sem srečen v partnerstvu? Sem srečen v službi? Imam rad svojo službo, ki jo upravljam. Deva definirati srečen, tu misliš zadovoljen. Zadovoljen, da se dobro počutiš, da si izpolnjen. Če nisi, je to v bistvu odgovor zate. Se pravi, nekaj moraš spremeniti na to temo. A ne? Če pa si, odlično, nadaljuj, to je to. Nimamo tukaj kaj več, ne. In jaz se tako sprašujem pri vseh stvareh. Ko nisem več zadovoljna v nekih odnosih, to nisem več jaz. Ali moram izstopati, ali povedati svoje mišljenje. Jaz ne morem nadaljevati tukaj. A ne? To je moje merilo. To so moji koraki, to so moje čustva. Ker se v bistvu čustva ti tudi povejo, kje si. Ne? Če se ti dobro počutiš nekje, to je to. Ker na koncu dneva je vedno važno, da se dobro počutimo. Kaj bi lahko bilo bolj pomembnega kot to, ne? Če pa se ne, potem pa je to v bistvu praktično odgovor zate. In kater dogodek v življenju je tebe, da tako rečem, postavil na pravo oziroma na tvojo pot? Kater dogodek ima tako največ vpliva? Ali pa mogoče, ne vem, en trenutek v življenju, ki je naredil tak aha moment zate? Tak res bum preobrat, da sem se jaz začela spraševati o svojem življenju in o odnosih in o tem, kaj bi jaz sploh še lahko naredila, je bil en tak ljubezenski dogodek, no, ko sem res iz 6-letnega razmerja sem se spraševala, no, ne, kaj bi jaz zdaj tukaj lahko bolj naredila, zakaj je prišlo do nekih okoliščin, spleta. To me je prizemljilo, to me je obrnilo svet na glavo, zato ker si predstavljaš recimo, da boš z nekom celo življenje, da boš imel otroke, se že vidiš in potem kar naenkrat se to odreže. Ne. Zdaj pa to ne bo tako, kot si ti ves čas zamislil. Ne. In potem se začneš spraševati, najprej seveda so pa ta vprašanja, zakaj jaz, ne, jaz tako dobra, ljubezniva, vse dajem od sebe, ne, se trudim in tako naprej. Potem pa v bistvu vidiš, da ta vprašanja nikamor ne peljejo, zakaj se meni to dogaja. Ne, vse se tudi drugim, vse ti nisi ne prva, ne edina, ne, to sem si tako rekla. Ne. Vse ljudje se srečujejo z različnimi težavami. Ne. Ti imaš te težave, nekdo ima take, nekdo to. Vsak pa misli, da so za njega njegove težave najbolj grozne na svetu. To je dejstvo. Tako da nobenih težav ne omalovažujem,
a ne, ja, to pa ni nič tazga, ker se zavedam, da je za njega to najbolj grozna stvar. In dejansko me je to potem obrnilo k sebi. Iskala sem odgovore na vprašanja, ki si jih sama nisem mogla dati in sem jih mogla poiskati nekje drugje. Knjige so bile to v prvi vrsti, različni podcasti, govori neki, retriti, seminarji. Res sem se v bistvu vrgla v to in potem sem ugotovila, da me to zelo zanima, da me te teme zanimajo in predvsem sem ugotovila, da je vse to res. Da je vse to res in da bom tukaj najdla svoj mir. Da bom ugotovila, da sem sama sebi dovolj, da v resnici moram sama sebe imeti najbolj rada, no? In ko bom sama sebe imela najbolj rada, bom tudi nekoga drugega lahko imela toliko rada in mu dajala to, ne, kar sebe. Ker če sebe nimaš rad, kako boš dal nekomu nekaj, kar ti nimaš? Ne? Če ti sebe nimaš rad, nimaš v sebi te ljubezni, tudi drugega v bistvu ne moreš. Ne? Postaviti meje, absolutno. Znati reči ne, zelo močna beseda. Postaviti jo na pravi čas v danem momentu, kdaj to reči, a ne? Vedeti svojo vrednost in stremiti k temu, da se vedno počutiš dobro. In to je bilo moje vodilo. Od takrat naprej, kjerkoli se nisem počutila dobro, je bil v bistvu zame znak, ok, nisi na neki dobri poti zate. Kaj zdaj tukaj lahko jaz spremenim? In sem šla spreminjati za stvari, dokler se nisem počutila dobro. A ne? Seveda nikoli na račun tega, da bi se drug počutil slabo, da bi se jaz počutila dobro, to ne, a ne? Ampak tako. To mi je bilo neko vodilo. No? In sem zato zelo hvaležna za ta ljubezenski, mladostniški, no, dajmo reči, moment. No, res, danes brez tega trenutka, danes sem to, kar sem zaradi tega. No. Tako da sem zelo hvaležna za to in to je to, kar sem rekla, da vsaka stvar se zgodi za največje dobro. Ne. Zdaj pa, če pa jaz ne bi to tako pogledala, bi pa mogoče danes še vedno ostala na tej neki vlogi žrtve, a ne, se smila sama sebi, zakaj se je to meni zgodilo, ja, vsi so isti moški, ne, tako, niso, ne zdaj teh preteklih izkušenj vleči naprej. To je bilo, kar je bilo, kaj zdaj ti lahko iz tega najboljš potegneš? Jaz sem zdaj rekla, za moj primer ljubezenski nekdo ima, ne vem, druge, a ne, stvari, karkoli v življenju. Hvala ti za tole. A si še za en set kratkih vprašanj, s kratkimi odgovori. Sem. Za finiš. Če mi bojo šli te kratke odgovori. Boje. Najljubša vaja in zakaj? Športna vaja. Ja, vaja fitnessu recimo. Mislim, da izpadni koraki. Ja, ker je v bistvu kompleksna vaja, vključuje več mišičnih skupin. Vem, da jih marsikdo ne mara, ampak čistkeno nimam tako najljubše vaje. Rada aktiviram celo telo, ampak če bi zdaj mogla eno izpostaviti, no, tako čim več mišic vključenih. No. Cool. Če ne bi bila trenerka pa inštruktorica skupinskih vaj, kaj bi delala? Pa lahko izvzameva učiteljevanje, ali pa ne? Ali pa verjetno bi bila učiteljica na začetku. Zdaj ne vem, kam bi me ta pot peljala, ampak če se ne bi v tem več videla, bi bila verjetno kakšen psihoterapeut, kaj tazga, no? Delo z ljudmi, sigurno, na višji ravni. Največji mit o vadbi, ki bi ga rada razbila? Največji mit o vadbi, ki bi ga rada razbila? Da so vadbe samo za ženske. To se mi zdi, da se še danes... A govori o skupinski vadbi? O skupinski vadbi, ja. Okay. To se mi zdi, da je še danes žal en tak splošen stereotip, ja, to je samo za ženske, one tam se kotalijo levo, desno. Ja. Ko še danes rada povabim kakšnega iz fitnessa, da pride noter, ne? Super. Da malo vidi, kaj pomeni to kotaljenje. Cool. Upam, da se odzovejo v bilo. Tudi kakšni, ja. Tudi ne. Prej si umenila en trenutek, ki te ni spravil v smeh. Mene pa zanima, kaj te je nazadnje spravil v smeh, krohot. Smeh je pa v zdravje. A tako orang krohot? Ja. Pa mene fant vedno spravno. Mava, ne, ti enkrat, ko imaš nek tak odnos, imaš že tudi svoje neke, se veš, neko vez in neke stvari, ki so smešne, bolj kot ne samo vama, ne. Ja, tako da pri nama je to na dnevni bazi, dajmo tako reči. Tako da vedno on, ja. Kaj je prva stvar, ki jo opaziš pri človeku, še preden spregovori?
še preden spregovori to energijo, ki sigurno oddaja to, ali pač zame dobro ali slabo. To res hitro začutim, potem pa tako njegove oči, a ne, ki so ogledalo duše, dajmo reči. Bom še nadaljevala. Ko pa spregovori, pa definitivno opazim najprej, na kateri ravni je. Katera beseda te po tvojem najbolj opiše? Lahko jih je več, lahko so tudi 2 ali pa 3. Jaz bom rekla empatičnost, toplina in bom kar vsem tudi motivatorka, no? Ker mi tudi toliko ljudi se mi zahvaljuje, zakaj iz različnih razlogov motivacije, ampak bom kar to rekla. No? Ja. Cool. Če bi lahko trenirala katerokoli slavno osebo, kera bi to bila, ali se ne bi tega šla? Nimam nekih takih, da bi rekla zdaj želja ali pa da, ne vem, zdaj bi na pamet rekla, tako da ne, nimam, ne vem, res ne. Cool. Evo, finale. Katero življenjsko pravilo bi napisala na tablo v vsaki telovadnici ali pa fitness dvorani? Ki mora biti vezana za fitness? Lahko je na življenje nasploh, lahko je povezavi, dostikrat se te stvari kar prepletajo. Zdaj, nekako bi mogla najti dobro besedno zvezo, ampak definitivno to, da telovadi, dokler imaš to možnost, ker marsikdo je nima, ne. Tako da bodi hvaležen, da sploh lahko tečeš, hodiš, dviguješ uteži, da si sploh lahko tam, ne, ker marsikdo bi si to želel, pa žal nima te možnosti. Tako. Cool. Hvala ti, Tanja. Hvala tebi, David. Pismo, čak, drug obisk, pa enkrat vmes sva posnela en trening, ja. Pri tebi v pisarni, ne? Tako, ja. A je tako, da vest. Ja, res. Hvala ti, ostan taka svetla točka te človeške družbe še naprej, pa dobrodošla nazaj v Priliki. Hvala, David, hvala tudi tebi za povabilo. Povej še, kje te ljudje najdejo, kje deluješ? Še vedno me najdete v športnem centru FitFit. Ostajam tam, to je še vedno moja pisarna. Zdaj smo celo prenovili prostore, tako da je malo drugače. Ni več tam, kjer sem videla snemala treninge, tiste dvorane več nismo, vse prestavili v zgornje nadstropje, tako da je malenkost bolj praktično, je vse v bistvu v enem nadstropju in bliže, no, garderoba, stranišče, dvorane. Bo treba prijeti pogledati. Tako da ja, pridite pogledati. Thanks, dajva še en športen pozdrav za finiš. Mislim, da sva ga ta prvič tudi, ali takrat ni bilo še tega. Se seje, no glavno makneš tole, evo. Evo, David. Pogledava. Čau, čau. Živijo.